Senad Karić do štarta sta še približno 2 uri časa. Kaj se ti pred pogledaj, o čem razmišljaš, te je že kaj strah? Malo je začela že dela tista pozitivna trema, počasi se bom šel obleč, spraviti, misli umeriti, si glavo poštimati in potem z mislimi počasi okoli, po poti, da malo vidim kak pa kaj, pa gremo predvsem uživati. No. Kako pa se človek sploh pripravi na tako ekstremno razdaljo, ekstremno preizkušnjo? Za tako ekstremno preizkušnjo se je pač treba, se je treba pripravljati. No, ne moreš to iti kar iz ničesar, začetek, laufat bi rekel po domače. Jaz osebno sem, tečem 6-krat na teden, en mesec nazaj sem tudi naredil svoj osebni projekt, 24 ur Brinjeve, tako da imam neki kilometraže za sabo, višincev tudi, tako da mislim, da bo to pripomoglo dobremu rezultatu. No. Ampak to so kar precejšnji napori, kaj te žene, zakaj ustraješ pri takšni? Napori so, vendar si moraš te napore vzeti prvo kot užitek, moraš fajtati zraven, ker če ne, gre težko. Kot je pa najtežje, moraš pa pomisliti na tisto, da še zmerim gre naprej. No. Če ne, počakaš, ne vem, minutko, dve, pa gre naprej. Hvala lepa in srečno. Hvala lepa.